Slovensko predsedstvo s ponosom predstavlja Izolo, gostiteljico 6. foruma EUSAIR. Dobrodošli na severu Sredozemlja, da skupaj zaplujemo ob obalah Jadranskega in Jonskega morja. 6. forum komaj čaka na vaše predloge za modro rast, regionalno povezljivost, kakovost okolja in trajnostni turizem. Slovenija predlaga, da v središče pogovorov postavimo zeleno povezljivost, okrevanje po COVID-19 in zeleni dogovor za Zahodni Balkan. Življenje v času pandemije poteka večinoma od doma, zato spoznajte inovativno spletno obliko foruma. Tradicionalni oder bo postal studio z aktivnimi udeleženci in živahnimi debatami. Z dvema izjemnima gostoma se bomo spopadli s podnebnimi izzivi. Dobitnica Nobelove nagrade in nekdanji vojni dopisnik, zdaj ambasador Evropskega podnebnega pakta. Sodelujte v panelnih razpravah, podjetniških srečanjih, delavnicah start-up podjetij in v spletnem mreženju. Spoznajte slovensko polovico svetovno znanega dvojca Two Cellos, ki bo nastopil ekskluzivno za 6. forum strategije Evropske unije za Jadransko-Jonsko makroregijo. Ne čakajte na maj, prijavite se od 15. aprila naprej. Se vidimo v Izoli!